Dober dan, za podpisati imate. Are you soaking to knee? Are you soaking to knee? Kaj pa je z vami, a ste kak film gledali, a Are kaj ste? you soaking to knee? Nikoga drugega ne vidim, se pravi, you soaking to knee. Ja, komu pa? Daj, kje čale po tekovščino, dovtip. Kaj si tako strao? Pridi not na enega patrioteka. Bogi naš poštarček, ko si tak bogi. Pa take. Kelnerco, takoj hitro dva patriota sem, pa hitro. Ne, Žužika, draga moja zlata jazbec, moj mali kosmati širokolistni. To smislu, ne, če bi tako slučajno kaj mimo hladilnika šla, pa tako da hitro mimo grede slučajno spet mimo mize, pa bi nam tako eno, dva patrioteka prinesla, čak, če bi slučajno mimo grede na hitro šla mimo, ne? Najlepša hvala. Pa take. A ti mogoče veš, da je jutri dan hvaležnosti? Pa, barem jutri bi mi lahko rekel hvala. Veš kaj, če si tak bogi, poštarček, bogi, pol naj ti pa pecikl kupijo, da naš tak bogi, ja? Pa take. Saj sem jim rekel, pa, saj veš, šparajo. Kaj rečijo? Izvolijo. Hvala lepa. Pisa, prosim. Ti bi se morala stuširati. Stuširat? Ja, super. Pol mu pa še moje pižame daj. Pa moje mrežico za lase. Pa lepo ga aja tu dajac da. Ja, jo, poštarček. Baba. Saj ni treba. Te 2 uri bom pa že nekako zdržal. Beno, da tebe ni sram. Človek dela, ti se pa norca z njega delaš. Ti veš, da leta še na dopustu ni bil? Dela, ja, dela. Saj sem ga pa ja videl. Dela. To torbico malo na sprehod nosi. To bi jaz vsak lahko delal. Vsak, ja. Ti bi glih do prvega kafiča prišel. Veš kaj? Ne glih do prvega, ja, ampak bolj naprej, pa že. Joj. Bogi poštarček, ja. Veš kaj, Beno, ne, on ni najbolj za delo, ampak mogoče ti bo pa jutri rekel hvala. Ja, res. Jutri, ko prideš, dragi naš poštar, ti bom lepo odprl vrata, pa ti kavico skuhal, pa te malo pomasiral. Pa take, in pol se ti bom priklonil globoko in ti bom rekel hvala lepa, poštarček naš, vre naš. To bi pa res rad doživel. Lahko pa vloge zamenjata. To se ponavadi dela, ne, za dan hvaležnosti. Kakve vloge, Žužika? Se te ja nismo na televiziji. Ja, tak je običaj za dan hvaležnosti, ne? Ti bi lahko bil za en dan poštar, ti bi lahko bil pa za en dan Beno. Meni ne bo kaj hudega. Tebi ne bo kaj hudega. Meni ne bo kaj hudega. Bogi poštarček. Jaz sem lahko en dan ti. No dobro, vidim, da sta oba za akcijo. Kaj, zdaj se pol vidimo jutri zjutraj? Ja, zakaj pa ne? Okej. Torej, jutri se vidiva. I wait to you. Še spal se glasno sveti. Pozno po noči ti spat ne pusti, v posteli svoji telovadi za 3. To na dopustu za pošto skrbi, Ti rože zaliva prebarske stvari, to ti posodi jajček ali pa. vse žiga vrnil, ko ga ni bilo doma. Lepo je biti sonce, saj nič ne boli. Prijazen je pozdrav in začajo se stvari. Lepo je biti sosed, lepo je biti fin.
so se. Lepo je biti sosed. Ja. Igen. Ja, igen. Ja. Ja. Servus. In? Kaj pravijo? Familija Pisoki. Ja, familija, ja. In kaj? Ma tata muhasta malo je. A ja? Ja, ne malo. Veliko muhasta. Ogromno muhasta. A ja? In? Silvika, kaj je rekla? A ti bo dala tisto hišo, ali ne? A? Pa kaj ti tako radoveden si? Nič, samo, veš kaj, sprašujem, zato ker če bi ti dobila tisto hišo, Silvika, ne, ti bi jo jaz bi ti jo lahko tržil, ne? Kako to misle? Glej, recimo, da dobiš tisto hišo, da jo dobiš, recimo, ne? Ja. Ti gotovo ne bi bila tam celo leto, ne? In bi bilo škoda, če bi bila tista hiška prazna, ne? Pa kaj to govori? Ne razumem. Silvika, glej, razumi. Če tebe tam ni, ne? Jo. Je hiška prazna in jaz bi lahko tržil, prodajal bi termine. Ne, jaz ne imam še ta hiška, sploh. Ja ne, ampak ko jo boš imela, razumeš? Hipotetično gledano, ne? Bi jaz lahko tržil te proste termine. Kakšne termine? Glej, če tebe ni not, jaz nabavim nekoga, da je not. In ta nekdo, ki je not, plača meni. In potem pač jaz plačam tebi. Kako? On tebi, ti meni. Ja, Silvika, točno to, bravo. On meni, jaz tebi, ti meni, ne? Kako to misle? Ja, no, to mislim glede plačila. Hočem reči, zmenimo se za nek pavšal, 30% celotne vrednosti ali pa kaj podobnega, no, mislim, čeprav midva Silvika, midva bi se lahko dogovorila tudi drugače, ne? Če je tvoja hiša, ne? Kako to? Ja, nič. Lahko bi te peljal recimo na izlet, ne? V planine. Kak je izlet? Izlet v planine. Bi šla na kakšno goro, razumeš? Iz varnosti bi te jaz pustil, da hodiš pred mano, ne? In bi šla gor, gor. Bi šla Silvika vse do vrhunca, mislim vrha, ne? In potem tam bi se pa dala dol, mislim, bi šla dol. Kaki dopust to je? Gor, dol. Kaki dopust? No, Silvika, danes si pa res nataknjena, pa kaj ti je, no? Pogrešam Ivan. On kar naprej na to seminar hodi. Ja, pa kaj? Saj mu jaz pazim delavnico in poleg tega pa, veš, ženska ne more biti prepuščena sama sebi, ne vem, neskončnost, ne? Ja. Ja, ne? Veš, kaj mislim, Silvika? Kaj misli? Ja, bi lahko šla na kakšne počitnice. Ja, šla bi na počitnice. To, da se sprostiš. Ja, igen. Na voda. Na voda, ja. Kam? No, Balaton. Recimo, ja. Balaton, že vidim, Silvika, že vidim plažo, že vidim sonce. Ja, igen. Tebe, kako si ožarjena od sonca. Ja, pa piknik. Pa piknik, ja. Krasno. Pa ribi pečeni. Pečene ribe. Ja. Pečena bederca. Silvika, vinček zvečer, malček glasbe in potem hop, v sobo. Ja, igen. Ja. Zivan. Ja. Nič, zdaj moram iti. Silvika, torej sva dogovorjena glede biznisa, a? Ja, najprej moram vprašati Ivan. Ja, ne? seveda. Ja, pa nem povej sosedu. Aha. Ja, nem povej. Jaz rada dala njim bi hišo za eni teden. Ja, Za ston. Ja, Za seveda. dan hvaležnosti. Za dan hvaležnosti. Ne skrbi, Silvika. O detajlih se pogovoriva kasneje. Ja. Ti, nič. Jaz zdaj grem. Ja, servus. Ja, no, servus. No prav. Silvika, pa se vidimo kasneje, ne?
Zdaj, ko postajam poštar, dajem svečano poštarsko zaprisego, da se bom pridno učil in delal, da bom pomagal starejšim ljudem in občanom in da bom celi dan prenašal in raznašal peš pošto. Potoke. Te pa servus, pismo noša, pa da ne bi delal kakšne bedarije, pa take, pa to. Kak ti pa paše, Mucek? Jo, lepo te je videti v uniformi, veš? A ja? Kaj pa, ko si dam lovsko uniformo gor, no? Tista ni prava uniforma, daj. Lovska uniforma. Dobro, no. Vidva se kar smeta, hvala lepa. In to glih na dan zahvalnosti. Dobro, Mucek. Ajde, šibaj ti zdaj. Poslušaj, bi mogoče lahko prosila poštarja, če nam še za zvečer posodi? Kaj? Uniformo, se veš, kaj mislim, ne? Žuži, Ne, nič ne vem, kaj misliš. ali je slučajno kakšna flaška Patriot, slučajno? Ja, ti prinesem. Čakamo, Žužika, pa kaj si ti zdaj kot ki zlati prinašalec, ali ko? Če pa vloge zamenjala, se tebi tudi nosim, ne? Ja, kaj, tebi vsaki dan, meni pa sam takrat, ko je hvaležni dan. Pa to. Dobro, no. Samo pazita, vidva dva, da ne bi preveč not padla. Se veste, kaj mislita. Nič, ti pa, da se boš lepo dostojanstveno obnašal in da boš civilizirane. Vre? A dobro, Bena, si htel vloge zamenjati, ali kaj? Ja, no, dobro, ja. Ja, grem, dolžnost kliče, stranke pa čakajo. Adijo. Ja, adijo. Pošta, telegraf, telefaks. Pošta, nič, torbo sem pozabil. Adijo. Pošta, telegraf, telefaks. O, sosedje! Zdravo, Smiljan. Kako je kaj, ha? Dobro je. Ja, hvala, super. Vidim, ja. In kako je za dan zahvalnosti? Dan hvaležnosti si mislil reči? Hvaležnosti. Zelo dobro, zelo zanimivo, dogaja se. Vidiš, ne? Vidim, dogaja. In kaj stavo, kaj pri tebi novega? Kaj? Nič takega. Prav nekaj razmišljam, ponujam ene super pakete za počitnice, pa je kaj zanima mogoče? Ti ponujaš pakete za počitnice? Ja. Žuža, zdaj sem se spomnil, to je idealno zate pa za Beno. Ta vikend paket ob jezeru Balaton, hiška na samem, vse vključeno noter in temu se Dobro, koliko stane pa vera, 100 evrov na dan. Za vsem, 100 evrov za oba. Ne, da. Žuža, 200 evrov za cel vikend. Pa kaj ti misliš, da meni denar naroče pa? To so doživljajske počitnice, Daj, poglej. prosim te. Badminton, tenis, ležalniki, vse To za vse ston. ekstra moram plačati, Ne, ne? ni res. Žuža, to je krasne počitnice. Hiška je kot iz pravljice. Ja, res. Pa Balaton je res lep. Ja, no, Pa Bena danes tak pridn, ne? Žuža, Si to zaslužil. kot presenečenje mu pripraviš, no? Misliš? Ja, daj, to so tak en mini ljubezenski vikend, a? Ja, to je bilo fajn. To je bilo... Ne, 100 evrov, to je predrago, kaj si ima. Ma kje, kaj nimam jaz tega denarja. Ne, idi ti! Kaj pa ti? Jaz ne morem, jaz nikoma dan to si dopust. Ja, pa ne bi mogel dobiti še enega. Ne, imam šefa, tako da je zagulen. Ne gre. Daj ta malo. Balaton. Ja, to je tako Je roštilj na gnezdo. terasi? Roštilj. Ker jaz ne mislim kuhati. To je Beno pa tako samo na roštilj. igrala, peskovnik, vse je tam. Kaj jaz rabim peskovnik, Pa prosim te prinese lepo. kako pivo zraven, mislim. Kaj si, no, 100 evrov. Da bom razmislila, okej? Prav? Da te pokličem.
Si me vznemiral zdaj, baraba. Staremu privošči ene počitnice. Okej, ne zdaj pritiskate me več, bom razmislila. Bom videl, če bo mi šef Moja številko, da vidiš pri Žuži, prav? Okej, zmenjeno, smiljeno, Dija. Kaj si, Greš, pa mogoče bom jaz dočel. Čuj, si pripravljen na Silviko? Grema. Greva? Pa to. Silvi! Kaj to pomeni? Kaj, dan hvaležnosti je, se veš. Ja, vem. No, Ja, pa kje ti pošto imaš? Silvi, danes Beno nosi pošto, ker sta vloge zamenjala. Pa se veš, da to delamo na dan hvaležnosti, ne? A ja, tako to je. Pa zakaj vi to napravili ste? Ker je dan hvaležnosti. No, povej. sva se zmenila, da prvo on celi rajon raznosi, pol se pa vrne sem, tako kot jaz vsak dan. Ja, vsak dan, bogi, Ja. reveš gor, pa dol po tistih težkih stopnicah, visokih pa gor, pa dol s tisto težko torbo, ne? Ja, ampak vidiš danes te bomo pa razvajali, ker danes boš cel dan Beno. Ja, kaj pa naj počnem, mislim, kaj dela Beno, ko pride pa Silvika? Ben sedi pa čaka, da dobi paprika. Ja, pa vedno celega poje, pa še zarepete, prosim. Ja, idem to poreslo. Pa patriota mu tudi ponudiš na Ja, srce. kako da ne? Ja. Lepo je biti sosed. Ja. Ne, kar pokličite. Ta ista cena, ja? Ja, redo nasvidenje, hvala. Prav bodi Ruža. Beno. Kaj pa ti tukaj? Si zamenil poklic ali kaj? Kaj? Ja, poglej se, kakšen si. O, ja, to, ne. Z našim poštarjem sem za hvaležni dan zahvalnosti menil, veš? Ja, on je zdaj jaz sem pa zdaj poštar. Ko boš en pirček? Ti veš, da bi. O, super, evo. Ti, a ne zamujaš ti malo mogoče? Ti bi moral to že vse raznositi, to pošto. Kaj ti čem? A? Daj lepo, da brzo nisem imam cajt. Daj tih par pisemčkov, pa paketkov bom pa že raznosil. Da dokažem našimi poštarji, da to vse skupaj ni nič takega. Ne vem, Beno. Po mojem si ti to malo enostavno predstavljal. Kolikor jaz vidim, ti poštarji dajo teh stopnic gor pa dol. Po mojem zamujaš. Če se pa ne znajdejo, nič ne zamujam. Jaz to grem samo v takih blokih, ko imajo lift. Jugava. Ja, in kaj pri tistih, ki nimajo lifta? Ja, pa tisti pa vse spodaj pustim. Pa kaj malo zatakneš za kaki štok, pa malo pod pražnik daš, pa kam tak nalepeš gor, pa si pa itak že med sabo razmenjajo. Vsakega pozna, ne? Moraš biti danes pomdjetan, veš? Ti mi izgledaš isti kot Silvika. Ja, kaj, ona tudi ne male stopnice. Ne, ona noče laziti v gore. Zadnjič si me povabil, da bi šla z mano v gore. Ja, malo prej. O? Pa ni bila ravno posebej navdušena. Čakaj, koliko je gore? Koliko to misliš? Ja, nič. Hotel sem jo peljati na eno kosilce, se veš, bio prehrana, pa te višinske kmetije pravijo, da imajo dobro hrano, pa sem mi mislil, a veš, malo sem mi mislil peljati po hribih, pa... In zdaj te jaz vprašam, bodi cvet. Ja. Kaj si ti mogoče malo na glavo pal? Zakaj? Prste v stran od Silvike. Ivo te je lepo prosil, da bo on na seminari, da ti paziš na njegovo delavnico, ne pa na Silviko. Silvika je moja, jaz na njo pazim. Poglejte roke. Verje? To so varne roke, Beno, ja? Ja, sem te pa videl. Poleg tega nisem jaz rekel nič. Ona sama je rekla, da bi rada šla, mogoče z nekom. Ja, nekam, na izlet. Ja, samo s kom pa kam na izlet? To se jaz zdaj vprašam. Ne z mano. No, vidiš? S poštarjem. Ja, s poštarjem, ja. Poštarjem? Ja. Prasec, Fredomani, kaj tak Fredomani. Ja, zakaj? Lepo se je on zdaj odomačil. Ja, odkar je on jaz. Sijanor. A ja, vidva sta, ja, seveda. Mi nas namenjala. Kaj Sijanor? Glej, on se je lepo odomačil pri Žužiki moji, pa pri Silviki.
Pa lepo v mojem stanovanju se obnaša, ko da bi bil jaz doma, sam. Doma, čisto, sam. Pomiri se, po mojem si ti preveč pod stresom. Poglej, cel si zategne. Seveda, veš, kaký stres je to? Beno, zdaj pa dobro poslušaj. Imam eno dobro varianto počitnic. Ja, poslušaj. Jezero Balaton. Ja. Plaža. Pa Balaton, to je kje, bliže? Mađarska. Formula. Ja, to je Nürburgring pa to, ja. To je mađarski Monte Carlo, razumeš? Ja, in tam je ena hiška, sicer v oglasu piše, da je hiška, ker drugače, veš zakaj Mađari prevedajo hiška? Kaj ti razumem? Zato, ker sploh nimajo besede za vila. Zdaj si predstavljaj. Ja. Na same. Vila. Ti in Žuža. Vse vključeno v isto ceno. Roštilj, ležalniki, badminton, tenis, pohodništvo, tečaj potapljanja, konji. Alles ekskluziv. Vse samo za 200 evrov. Za en čudovit, ekskluziv, ljubavni vikend. Čakaj malo, za 200 evrov z vso to dodatno opremo. Vse belno, zate in Žužo, predstavljaj si. Pa to ni dosti. Pa ni dosti, to ni pravi. 200 evrov niti ni. To niti 300 evrov ni. Beno, Čakaj malo, 200 evrov za 2 dni praviš. to. Ferdo, veš kaj, samo malo, če lahko izbrišeš, ker nekaj moram računati. Takoj bom, čakaj, samo malo. Hvala lepa. Rekel si 200 evrov. 200 evrov, Za vikend. za vikend. To je 2 dni. Da. 2. Zdaj, če gre jaz to na 2 delim, pol je... Beno. Drži en prst. Eno, saj lahko jaz zapišem. 0 je pa itak 0, ker ti čem pisati to, kar tu... Čakaj, to je 100 evrov na dan! Hvala, evrov. 100 evrov na dan. Hvala, Fredi. Beno, kaj praviš, a? Jaz sem se Silviki sem predlagal planine, ampak z Žužo. Z Žužo sem se jaz pogovarjal in ona je bila zelo navdušena. Imajo tudi take stvari kozmetične za ženske, ne? A ja, to bo navdušeno, ja. Rekla je pa eno stvar, da se pač mora s tabo posvetovati, ha? To je lepo, ne prosim. Ja. Z mano? S tabo, da Ona se se ja v življenju še z mano nič ni podsvetovala. Daj, Beno, to vzamta, da imata en ljubavni vikend. Daj, to si lahko privoščita, daj. Vri, Kljub krizi, nema veze. vri. Daj. Ko si ono? Ja, zato. Ko pa češ? In ti ji potrdi, da bi rad šel z njo na počitnice. Jo, bom. Pokličeš mene, Jaz in bom pokličem z njo tja govoril. in vidva sta, razumeš, naslednji vikend sta že lahko tam. Jo, kaj ti češ? Prav? Ko si ono, samo malo da še vseeno. Ferdo, kaj ti praviš, 100 evrov na dan ni dosti, ne? Je. Kaj ti Ni. veš, malo se je vstral uniforme, veš. Tukaj noter je še roštilj, klope, vse, razumeš, all inclusive. Ja. Ti, Vri. jaz zdaj grem, ne skrbi, kar se pa pijače tiče, pa jaz častim. Čakaj, stoj, še ne. Kaj? Ti častiš? Ja, zelo hvaležnost. Ja, hvala lepa. Poslušaj, glej, tako se zmeniva. Jaz bom govoril z Žužo, da jo pregovorim, da greva z jo. Ti mi pa v zameno za to malo tako na hitro mimo grede ključe od Ivote v delavnice posodiš. A ja? Zakaj pa? Nič takega, samo jaz bi mu eno presenečenje naredil, veš, ko domov pride, da ga presenetim. Ko se bo presenetil. Ti ampak pazi, meni je zaupal ključ od delavnice. Ja, absolutno. Pa ne pozabi Žuže prepričati, prav? Ne bom. Žužo prepričam. Ne bo ti žal, Beno. Glej, Žužo prepričam, tebi vrnem ključe, zdaj pa še nekaj. Pazi, uniformo, kako dela. Gospa, kaj bi lahko malo Joške pokazali, prosim? Hvala lepa. Vedno ne delam. Beno, pokliči, prav? Pokličem. Ja, živele. To rundo pa ti plačaš, ne? Ja. Daj še 2 patriota mi prinese, Cvetka. Ja. Kaj si nor? 200 evrov. Dokno. Ste pa ja videl pošto nositi, ja. Kako će ti poštari lahko spijo v službi, če imajo take trde torbe?
Noč poštar, Beno. Lepo je biti sosed. Bo ripati. Toko, dobro? Vidiš, kak se ti godi? To je kot na dopustu na Balatonu. Nigen. Papaj. No, pojej. Opa. Kaj imam jaz? Pusti. Dobar dan! Kaj pa zdaj to? Kje pa imate... Ja. Zdaj sem se spomnil, vi imate... Ja, razumem. Lepo, sem srečal Benota v baru. Re, kje poštamo? Ja, ne vem, najbrž je šel raznašati, ne vem, pojma nimam. Dober tek. Hvala, kaj naj ti rečem, sem na dopustu. Je že v redu. Ti, Silvika, kaj sem hotel reči, kako je z najino hišo? Bodi tiho, ne govor pred sosedi. Veš, da čakam telegram od moja teta. Zdaj Beno ima pošto, kje on je? Ne skrbi, Silvika, ne skrbi. Grem jaz to urediti, prav? Vi se pa lepo dalje zabavajte. Ja. Grem, Silvika... Ja, dobro. Dobro, adijo. Servus. Mate, to je pa res kot na dopustu, ko je bil na Balatonu. Sediš, gledaš vodo, pa sonce, pa ljudje na slamcah, patriot, libre. Na zdravje. Še ripati. Ja, papaj. No, popi. No, še malo. Dobro. Beno Rotman, moj poprika. Ja, zelo. Ja. Beno. To ni res, to ne more biti. Beno! Danes, ko postaja pošta svečano, obveščam, da je vsa pošta bila direktno in točno dostavljena. Beno, pa kaj delaš, kaj ti je? In obveščam tudi, da je vsaka gospodinja dobila svoj Tomp Šomp ekstra paket direktno tja, kamor je potrebno. Beno. Ej, budi se, no. Možni rože, kot... Budi. Kje ti sem? Pa kaj delaš, Beno? Ko sem spal, ja, spal sem. Je spal in to na pošti. Ti sploh nisi raznesel vse pošte. Ne na poštre, ampak na pošti. Se veš, kaj mislim. Dobro, Beno, zdaj ni čas za šalo. Kaj delaš? Ne, to ni tako, ko misliš, da je. A ja? Da misliš, ja. Ne, kako pa je? Oj, tako samo sem ga malo odložil, tu pošto pa. Dobro, pa si ti zavedaš, kaj delaš. To ni pošteno do poštarja, no. Ja, ni pošteno do poštarja. Ne. Ja, super. In zdaj te jaz vprašam, od kdaj si pa ti tak pošten? Glej, jaz sem pošten od otroštva dalje, ampak to zdaj ni važno. Ja? Silvika pričakuje eno nujno pošto. In kje je? Ja, seveda je ni, če ti spiš na njej. Ja, kaj pol? Je to pošteno, da je on poštar, zdaj je lepo na mojem kavčem, pa lepo uživa, pa je to pošteno, da si ti, Silviko, hotel nekam gor, na Beno. gorski luft pelat, je to pošteno? Ne mešaj jabolk in hrušk. To ni res. Zdaj to sploh ni važno. Važno je samo to, da Silvika pričakuje en nujen, važen telegram, razumeš? In tega ni. In kje je? Seveda, tukaj nekje, ne? Ja, pa kaj pol, če ga pričakuje? On pa zdaj lepo pije moje patriote. Ne pije tvojih patriotov. Pa lepo, sigurno mu Žužika že kaj skuhala, ali pa vse kakve salamice narezala. Ni mu Žužika, Silvika mu je skuhala. Pa Silvika... Kaj? Ja, Silvika. Silvika mu kuha. Ja, paprikaš mu je skuhala, ja. Joj, pa ta poštar se bo pri nas zažrl ko
Kako pa cilj? No, daj, pretiravaš. Nič ne pretiravam. Midva s poštarjem sva se lepo zmenila, da za zahvalni dan zahvalnosti zamenjava, ne? Samo nisva se pa zmenila, da bo on lepo na mojem kavči poležaval. Ne poležava na tvojem kavču. Dobro, pol pa sedi na mojem stole. Dobro, niti ne sedi na tvojem kavču. Dobro, pol pa na mojem 100% nominati stoji. Dobro, se jaz tudi včasih. No? Ja, dobro, no, samo on je poštar. In da nisem se zmenila, da bo mi vse požrl, pa vse popil, pa Ivo ti tudi, ne? Ni res, ja. No, sploh ne dela tega. A veš, one dve samo pač lepo skrbita za Ja, me, in spremlja pa zadnjega pedencata. Ne, masirata ga. Ja, no vidiš. Kdo ga masira? Ja, Žuža ga masira, Silvika mu pa kuha. Žuža masira poštara. Saj sem te ja videl. Jaz ti to dobro videl? Okej, če mi ne verjameš, izvoli, prepričaj se sam. Tudi se bom, veš? Bodi cvet, ali bodi roža. Ti si meni že dalj časa nezanesljiv, veš? Beno. Žuža ga masira. Ja. Grem jaz to lepo na svoje lastne preveriti. Ti kar daj, jaz bom pa druge stvari preveril. Saj bom. Žuža ga masira, saj mi pa Beno. Ja, Beno se pa danes res namučil, no. Imam nekaj za njega, veš? Jo, kaj, patriot? Ne. Kaj 50 patriotov? Ne. Kaj potem? Žirafo. Žirafo, pa kaj ti normalna si, Žužo? Ono ga na plažu? Ne, to je taka za pivo not natoči. 3 litre piva lahko not natoči, zdaj na dopust, ker si ga res zaslužil. Kaj na dopust greste? Ja, imamo neki taki dvodnevni aranžma. Na začetku se mi je zdelo malo predrago, samo če pa tak priden danes. O, kako lepo. Jaz tudi nekaj imam za vas dva, pa za Ivana tudi. Kaj? Ja? Pa za tebe tudi, Kaj jo. za jesti? Povej, kaj? Presenečenja. Samo da, jaz sem tebi tudi povedala, prosim. No, dobro. Počitnice na Balaton. Kaj? Aranžma si vplačala na Balatonu? Ne. Imam teto, ne, ki mi zapustila je hišica na Balatonu. Teta. Čakaj, ne razumem, pa ti nisi nikoli nič govorila o kakej bogati teti, ki ima hišico na Balatonu. Ja, zato, ker muhasta je zelo. Kaj pol, muhasta, gor ali dol, hišico ti je zapustila. Jaz samo nim še čisto točno jasno, ne, da tako to je. Kako to misliš? Rekla sem, muhasta je, ne? In ona se odloči, da meni zdaj, mi poslala je telegram, ker notri je uganka, ne? In jaz moram danes do 7 zvečer rešiti uganka in poklicati in povedati rešitev. In če zdaj jaz prav razumem, je to pogoj za... Za hišico. Za hišico na Balaton je pogoj. Jo, Igan. Joj, kdaj boš dobila to pošto? Kje je Beno? Ja, tu sem. Kaj si me klicala? Nisem te klicala, samo zadrla sem se. Pa kje ti hodiš tako dolgo? Ja, kje te hodim tako dolgo? Eni delamo srce, drugi pa lavorajo. A si ti že raznosil vso pošto? Kako pa kdo? Kako pa kdo pomeni seveda? Jaz nisem kot ti. Jaz samo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pa je gotovo, pa je vse raznošeno. Veš? Prijatelj. Beno, pa kje moja pošta je? Tvoja pošta danes, za tebe danes, ne, ni bilo nobene pošte. Veš, kaj mislim. Ti imaš od Silvike telegram. Ne, Silvika danes, ampak čisto nobenega telegrama ni dobila. Kako to misliš, ko je moj telegram od moja teta z Mađarske? Beno, če takoj ne poveš, kje moj telegram je, razbijem ti žirafo na glavo. Kako žirafa? To ni žirafa, to je rog. To je rog od samoroga.
Veš, mi smo samo... Silvika! Darilo imam za te! Nemam časa za darile. Beno izgubila moj telegram je. Joj, sem vedel, da z diletantom nimaš posla. Kakim diletantom? Ti meni diletant? Sebe poglej, ti si pa kradljivec in tete. Kak si not padel, da si jaz? Silvika. Jedo si mojo pivo, pil si Ivotov paprikaš, pa še od Ivota pa od mene žena te je masirala. Okej, dobro, dovolj. Beno, kje je pošta? Silvika! Kaj sem ti rekel? Nabiralniki... Voilà! Moj telegram! Tvoj telegram, Čakaj Silvika. malo, kako imaš zdaj ti njen telegram? Igen. Ja, našel sem ga. Pomešanega med ostalo pošto. A ja? Kje pa je ostala pošta? Ja, ostala pošta je pa ostala v Ivotovi delavnici. Hvala lepa, bodi roža. Tokrat si pa ti šel predaleč, veš? Pisok! No dobro, mislim. Čakaj malo, se lahko vse razložim, Ja? veš? Kaj čakaš ti še? Kaj čakaš? Ja, saj grem. Spravi se, raznosi to pošto, pa če boš do jutra nosil, boš do jutra nosil. Ja, tako bom naredil, kak je treba. Pa bova pa šla lepo na dopust. Vre, Dopust. nič se ne sekira. En aranžma sem od Bodi Cveta dobil za poceni balaton za 2 dni. Beno, tokrat si pa šel res predaleč. Se pa ti oprosti, Bodi Cvet. Vika, on je tvojo hišico prodajal za 100 evrov na dan. Ne. Aj, Ne, to ni res. Vsi moški ste lažnivci, zginimo pomagati. To ni res. Skupaj se nosa. Do niti enega posla še ni prišlo. Silvika, ne verjami. Nobenega posla še ni prišlo. Zgini. Ja, dobro, prije, poviče. Ja, gremo, mi boš pomagal. Veš, ti imaš danes visoke, brezliftne bloke, ja? Jaz pa one nizke. Lepo je biti sosed. Jo, ne vem, da preberi še enkrat. Jaz ga imam. Ti ga imaš. Ima ga tudi lipa zdravo. Ja, in zeljnato glavo. Kaj je to? Kaj pa če je to von? To prelahko je. Kaj pa list? Kaj imaš ti list mogoče? Daj zresni se, no. Delaš ti tu peno. Čuj srce. Glej, to sem zdaj mimogrede, ko sem šel raznašati, sem tako slučajno mimogrede pod poslu pogledal, pa glej, kaj sem našel. Kaj? Ja, žirafa. Kaj si rekel? Če bi lahko to žirafo obdržal, vseeno. Ne. Kaj si rekel? Če bi lahko žirafo obdržal. Predstajem, kaj si rekel? Čuj srce. Glej, kaj sem... To! Kaj? To je rešitev, Silvika, srce je rešitev, razumeš? Glej, lipa je zdrava lipa ima list v obliki srca, pol je zeljnata glava, ki ima srčiko, to se pravi srce, pa vsak človek ima srce je rešitev. Žužo, ti moje srce si! Silvika, hitro pokliči. Ja, daj! Tako, drogi moji, hišica naša bo. Ja, saj ne, saj se mi ni treba zahvaliti, ko sem vam nekaj rešil. Beno, daj, idi raznašati. Ja, hvala. Idi. Ja. Ti si že nazaj. Ja. Kako že nazaj? Ko si jo nov. Žužika, celo noč sem to predamno torbo nosil naokoli. Čisto sam. No, ob 2:30 je rekel Bodi Roža, da gre samo za en blok na hitro scat.
Samo pa ga nisem več videl. Vem, da si zmatran, bogi Ja. fant moj. Moj mucek lepi. Poslušaj, ne misli zdaj na to. Zdaj ti misli na to, da mi čez 2 tedna gremo na Balaton in boš tam celi vikend z mano skupaj naru. Ja, ja. Žužika, in zdaj ti jaz rečem. No, daj. Hvala ti lepa za čisto vse, kar si kdajkoli naredila. Kaj? Ja, pa vse, ko sem šel domov, sem pozvonil hišniki, kak jih je bilo, poštare naše. Ja, in? Pa sem se mu tudi zahvalil za vsa ta leta, ko nam nosi pošto, veš. No, pa ti še nikoli nisi bil niti prijazen z njim. Ja, vem. Wow. Zdaj sem se mu pa zahvalil. Wow, bravo. No, super, me veseli, da je lekcija uspela. Ja, Žužika, poslušaj. Zdaj, ko bomo šli na balatonski ta dopust, ne? Ja? In zdaj te vprašam, No, daj. bi jaz lahko žirafo sabo nesel? Ti bi rad žirafa na dopust nesel? Ja, to upir žirafo, ko saj sem sem jo razumela, pod katero. posteljo skrila. Ja. Žirafo? No. To no, Žužiko, bi ti rada, da jaz grem na dopust brez pir žirafe? Ok, vzemi žirafo. Ok. Pod enim pogojem, Ja. da vzameš tudi to uniformo. Uniforma se ti všeč? Saj imam lovsko uniformo. Ma ne, tista ni dovolj dobra. Imam od civilne zaščite Tista uniformo. čisto brez veze, tista mi ni še naredil. Imam tudi od predsednika države uniformo. Ono turško? Ja. Ma ne, ta mi je všeč. To ti je všeč? Ja, zelo. Kako malo, Žužiko. Zdaj, ko jo že imam oblečeno, ne? Ja? Pa imaš čas, ne? Ja? Kot če bi jo te kar zdaj uporabljal. Okej. Ja! Pošta, telefon, telegraf! Dobro, pa kje je? Jezus, kak je knedl. Vera! O, ja, tu si. Obleči se! Evo. Pripravi se, Žužika. Okej. Poštar prihaja. Končno! Da si kako gor, Katja? Ja, pardon, evo. Tak. Gospa, za podpisati imam nekaj. No, zdaj končno vem, kaj je to telefax. Vi samo podpišite. No, Vero, čakaj, nisem še. Čakaj, evo, zdaj si. Okej, ja.